Od danes naprej bo tudi to letalo lahko v zraku izvajal to obrambo proti toči, tako da smo tukaj tudi z kolegom ministrom gospodom Vrtovcem uredili oziroma začasno uredili ta problem, tako da je vsaj ta prva toča, recimo temu, bomo se lahko na nek način borili proti njej. Pa vendar je to samo ena od rešitev, ki jo lahko izvajamo. Sam osebno oziroma tudi naše ministrstvo celo bolj prisega na nekatere druge rešitve. Predvsem na teh trajnih nasadih pri zelenjavi, torej na drugačen način boja proti toči oziroma povečanja odpornosti tudi na te vremenske vplive. Tukaj govorimo o mrežah proti toči, govorimo o rastlinjakih. Seveda so včasih tudi rastlinjaki poškodovani od neurja, od toče, pa vendarle daje neko bistveno večjo stabilnost. In v programu razvoja podeželja smo že z 8 spremembo celo dvignili dele sofinanciranja za te aktivnosti v nekaterih primerih, recimo pri mladih kmetih na območjih z omenjenimi dejavniki in tako naprej, tudi do 90% nepovratnih sredstev. To pomeni, da smo in tudi zdaj sedaj do še v tem prehodnem obdobju smo iz tega tranzicijskih sredstev, torej sredstev za prehodno obdobje, dodatno naložili sredstva tudi na te ukrepe in bomo še v letošnjem letu izvajali tudi razpise ponovno za prilagajanje na podnebne spremembe. Lanski je bil zelo hitro razgrabljen, če lahko temu tako rečem, je bilo premalo sredstvo, sedaj dodajemo bistveno več na ta del, ker vemo, da so to tiste investicije, ki jih naša kmetijska gospodarstva nujno potrebujejo, da bomo dolgoročno bistveno bolj odporni. Pa vendarle, pri tej letalski obrambi vemo, da nekatere sosednje države se ga tudi poslužujejo, Avstrija, Hrvaška, tudi Slovenija. Večina evropskih držav tega ne počne na ta način, moramo biti iskreni, zato ker je še vedno obstaja nek dvom o učinkovitosti, ampak vendarle. Kot sem že dejal, verjamem, da morda tudi takšna obramba lahko v nekem delu pomaga v obrambi, zmanjšuje škodo, ne samo v kmetijstvu, tudi na ostalih objektih, infrastrukturi in tako naprej. In zato smo skupaj z občinami poiskali sredstva in izvedli vse aktivnosti. Moram biti iskren, oba z ministrom sva še v zadnjih dneh in tudi danes iskala številne načine rešitve, pa vendarle nama je uspelo in danes lahko rečemo, da bo morda že, upajmo, da ne, ampak če bi bilo potrebno, bi že danes lahko avion vzletel za obrambo proti toči.